Kajenje tobaka v nosečnosti in uporaba prepovedanih drog v času nosečnosti lahko zagotovo predstavljajo večje tveganje za spontani splav, za porod pred iztekom roka, za manjšo porodno težo ob rojstvu, za slabše izoblikovane organe in tkive. Namreč nikotin in ogljikov monoksid povzročata, da je oskrba ploda s kisikom manjša. To je pomembno predvsem v prvem trimesečju nosečnosti. Takrat se namreč izoblikujejo in razvijajo organi in otroci v takih primerih imajo lahko slabše razvite organe. Včasih se pojavljajo tudi nekatere anomalije in te so lahko potem doživljenjske. Enako velja, da v nekaterih primerih, predvsem pri uporabi prepovedanih drog, lahko pride tudi do telesnih anomalij, lahko pa tudi do duševnih in nevroloških, ki so dolgotrajne in doživljenjske in jih ne moremo odpraviti. Pri kadilkah tobaka je tudi večja verjetnost, da ne bodo rodile po naravni poti, zaradi tega, ker nikotin zmanjšuje razpoložljivost relaksina, ki omogoča lažje rojevanje po naravni poti. Pri kadilkah je tudi pogostejše nepravilnosti posteljice in več težav v primerjavi z nekadilkami.